pišček o korenčku, ki ni hotel zrasti. Nekega jutra je pišček skakljal po vrtu in priskakljal vse do njegovega roba. Tam je obsedel in čakal, da zraste njegov korenček. Kmalu je mimo pritekla tetka Putka. Dobro jutro, pišček, je šepnila. Dobro jutro, teta Putka, je šepnil še pišček. Čakam, da zraste moj korenček. Pravi vrtnarček si, ga je pohvalila teta Putka. Seveda, se je strinjal pišček, pravi vrtnarček sem. Teta Putka je sedla in skupaj sta čakala, da zraste piščkov korenček. Pa ni zrastel, pa sta še čakala. Pa še. In še. Pa še vedno ni zrastel. Hočem, da zraste, hočem, da je velik, je zavzdihnil pišček in se naslonil na tetko. Ja, velik koren je res lep, je prikimala Putka. Toda včasih je en majčken korenček vse, kar potrebuješ, veš? Pišček je pogledal svoj korenček, ki ni hotel rasti. Korenček je bil čisto majcen, pišček pa si ga je zelo želel. In zato ga je izpulil iz gredice. Pokazal ga je teti Putki. Nekateri korenčki so ogromni, drugi so majčkeni, je pripomnila. Toda odkar sem na svetu, še nikoli nisem videla tako čudovitega korenčka, kot je tale tvoj. Hvala, teta Putka, je dahnil pišček in jo pokljunčkal. Potem sta tesno objeta tiho sedela ob vrtu in občudovala piščkov korenček. O zmaju, ki noče leteti. Sonce je pripekalo in trata je zelenela, pišček je skakljal po vrtu. Za seboj je na vrvici vlekel svojega zmaja. Leti, leti, zmajček, leti do neba, je prepeval. A leni zmajček sploh ni hotel leteti. Ulegel se je na travo
in se vlačil za piščkom. Mimo je prikorakala teta Putka. Dober dan, pišček, je prijazno rekla, da bi ga razveselila. Dober dan, teta Putka, je odzdravil malček in poskočil še hitreje. Leti, zmajček, leti, leti do neba, je popeval. Skačeš kot pravi mojster, ga je pohvalila Putka. Seveda, kot pravi mojster, se je strinjal pišček. Toda njegov zmaj ni hotel poleteti. Ležal je v travi in se med bilkami vlačil za piščkom. Malček je utrujen zavzdihnil. Zmaj, ki ni hotel poleteti, ga je hudo ujezil. Zato se je pišček kar ustavil in se stisnil k teti Putki. Hočem, da tale pacek poleti, je rekel. Tetka se je sklonila k piščku in ga pokljunčkala. Včasih zmaj hoče leteti, včasih pa noče, je pripomnila. Pišček je bil žalosten. Pridi, pacek zmajček, je dahnil. Povlekel je vrvico in za tetko Putko počasi zakoračil na grič. Na vrhu griča je pihal močan veter. Fju! Pihal je in pihal in pihal. Fju! Pišček je poskakoval proti vetru. Skakal je in skakal vse hitreje in hitreje. Veter je pihal in pihal vse močneje in močneje. Fju, fju! In piščkov zmaj se je dvignil visoko, visoko, visoko pod nebo. Zvezdna noč. Kmalu se bo znočilo. Na nebu se je prikazala prva svetla zvezdica. Pišček je stal na najvišji stopnici. Dotaknil se bom neba, je pel. Stegnil je perutki, jo iztegnil še bolj, da bi ujel svojo zvezdico. Tedaj je prikorakala teta Putka. Dober večer, pišček, je zašepetala. Dober večer, tetka, je šepnil malček. Rad bi ujel svojo zvezdico in jo spravil v žep. Pišček je stegnil perutki. Dober telovadec si, ga je pohvalila tetka. Seveda,
dober telovadec sem, se je strinjal malček in iztegnil je perutki še višje. Zvezdice pa ni mogel ujeti in žep je ostal prazen. Pišček je bil žalosten. Hočem svojo zvezdico, je javknil. Prelepa zvezdica je rekla teta Putka. Poglej, kako lepo se blešči. Ja, res se lepo blešči, se je strinjal pišček. Mislim, da brez tvoje zvezdice nebo ne bi bilo tako čudovito. Dolgočasno prazno bi bilo, je dodala Putka. Ja, res, dolgočasno prazno, je prikimal pišček. In s teto Putko sta zvezdico pustila kar na nebu. Ko je večerno nebo postalo žametno modro, se je na njem prižgalo še več zvezdic. Več in več in še več. Toda Piškova zvezdica je bila najlepša. Dragi moji otroci, včasih ne moremo dobiti vsega, kar si zaželimo. Pomembno je, da znamo biti hvaležni za to, kar že imamo.